En lep pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Mojca in danes vam bom pokazala oziroma razkazala eno prav posebno stanovanje, ki se nahaja na Kamniški ulici. Stanovanje je dvosobno in ima kar dva balkona. Predstavljajte si, da večer preživljate na balkončku s pogledom na piramido in kalvarijo. Vaš mož, ki je seveda ljubite tekem na Ljudskem vrtu, pa večer preživlja na svojem balkončku z razgledom na Ljudski vrt. Če se vam zdi to nemogoče, me hitro pokličite za ogled in razkazala vam bom stanovanje. Jaz pa sem že pripravljena v tedniska, da grem na štenke.